Dovolite, da izkoristimo priložnost in vam predstavimo projekt, ki je nastal po obisku Klemena Žumbra novembra lanskega leta k nam v Argentino. On si je želel, da bi bili mladi Slovence iz Argentine in Slovenije bolj povezani med sabo. Zato je izbral skupino ljudi, ki so pripravljeni te izmenjave tudi uresničiti, in tako je nastal projekt sloart.com. Danes je uradna otvoritev projekta. Zato so nam poslali kratek film, v katerem nam predstavljajo vse, kar ta projekt vsebuje in kaj so nam pripravljeni nuditi. Oglejmo si ga! Moraš iti v Argentino, to boš videl. Sem rekel, ja, grem pogledat. Mislil sem, da že poznam tiste prave Slovence. Ampak če se takega, ki sem videl v Argentini, tega še nisem videl. Tam je četrta generacija Slovencev, ki govori slovensko, poje, pleše, igra dramske igre. Tam so izredno uspešni in dobri Slovenci, ki so v stiku z domovino, ki jih zanima, kaj se dogaja v domovini. Včasih so vedeli več kot jaz. Slovenci, ki živijo v Argentini, so morali Slovenijo zapustiti zaradi svojih pogledov in svojih vrednot. In to sem ugotovil na obisku v Argentini, da nam te vrednote in ti pogledi zdaj v Sloveniji manjkajo. Najbolj pa me je navdušilo to, da kljub težki zgodovini, pri njih niso vračali. Kljub dolgim letom v tujini je njihova ljubezen do domovine neomajna. Na srečanjih v Buenos Airesu, Mendozi in Bariločah so mi naj povedali, kakšen stik si želijo Slovenci. In doma v Sloveniji so naj rekli, dajmo sodelovati, to me zanima. Tako smo se z nami prijatelji v Sloveniji odločili, da bomo naredili ekipo, ki bo delala za stike med nami. In rodila se je ideja sloart.com. Slovenci v Argentini in Slovenci v Sloveniji smo vsi Slovenci. Imamo pa različne načine življenja, ki jih mogoče včasih ne razumemo. Zato Sloart predstavlja super možnost, da se spoznamo in da te naše mogoče predsodke podelimo. Sloart, to je super projekt. Danes začnemo s projektom sloart.com, na katerem boste lahko najti informacije o zaposlovanju, o študiju, o štipendijah, o pripravništvi, o Evropski uniji in o pravnih skrbila za štipendije in če boste imeli kakšno vprašanje, se lahko obrnete nam. Mene pa že poznate, sem Andrej Žnidar. V Argentini. Upam, da bo forum Sloart zaživel mladi iz Slovenije in Argentine. Moje področje projektu foruma Sloart je študij v Sloveniji. Tako da, dragi prijatelji, če želite kakršnokoli informacijo v zvezi s študijem v Sloveniji, se prosim obrnite na forum in z veseljem pa bom odgovorila na vsa vaša vprašanja. Evo, prosti. Evo, Žajla, kaj misliš o projektu Sloart? To je najboljši projekt na celem svetu. Poleg tega bomo pa odprli tudi forum, na kateri bomo debatirali o temah, ki nas zanimajo. Najprej bomo začeli s temami ekonomija, vrednote v moderni družbi, zgodovinske teme, sprava v Sloveniji, moderna tehnologija, kultura, jezik in tako dalje. Lep pozdrav, jaz sem Možbe. Pred kratkim smo bili skupina 8 v Argentini in imeli smo se super. Imeli smo se super, ker ste nam vi omogočili res enkratno doživetje. Jaz sem odgovoren za izbiranje Slovenije v Argentini. Julija bo tako prišla mati svojo kulturno skupino in eno smo imeli zelo dobro. Poleg tega bomo skrbeli tudi za
komisijo in odprli bomo debato prek Skypa. Poleg tega pa pripravljamo tudi sprejem rasti 38 v Ljubljani in eno zabavo za folklorno skupino Vistave, ki bo julija v Ljubljani. Mislim, da bo to zelo dobro. Pazite, zelo se pomota. Če se poslušam in to je fenomenalno, to je prav super. Se je, to je super. Ja, Se veste, kot vidite, tukaj je res veliko ljudi, ki vas pričakuje in bomo za vas naredili vse, da se boste imeli najbolje. Kot vidite, tudi tukaj v Sloveniji radi igramo fuzbal, tako da upam, da bomo malo skupaj igrali. To je noro. Kaj pazi? Kaj pa ti niste šel v Slovak projektu? Pure dobar projekt, res. Ali glasa na celo vašo forum, da pisam skozi zakon. Dragi Slovenci v Ljubljani, Pišite nam na forum, vprašajte nas v študiju v Sloveniji ali delo v Evropi. Hočete nam kakšen filmček? Pridite na pivo. Mešani pevski zbor Samousto, ki je nadaljevanje mladinskega pevskega zbora, pri katerem je sodelovalo več kot 150 mladih pevcev in je skupina, ki je nastopila 35krat v pevsko-glasbenem večeru, vam iskreno čestita in ob tem važnem jubileju in vas spodbuja, da bi še naprej gojili našo in svetovno melodijo. Mladina, ki smo bili mi prej in ste vi sedaj, sestavlja močno trdnjavo za obstoj naše slovenske skupnosti. Zato želimo veliko volje in veselja za delo naprej, za uprit našim idealom. Mati, domovina, Bog. Profesorici Andrejki Selan-Bomberger. V 40 letih je bilo kar dosti govora o klavirju, o pianistih in o pianistkah. Leta 1972 je bilo na programu kar 5 klavirskih solističnih nastopov. Leta 1982 je poročevalec zapisal: klavir ni bil nič posebnega, vendar je poslušalec imel vtis, da ni tista škatla iz prejšnjih let. Na več programov so dali gledališki zvočno, ali pa upravljali kakšna druga instrumenta, kot so prečna flavta, čelo ali violina. Nocoj se vračata Martina Staši Podržaj in Janina Vasigalupo, ki se dobro ujemata v igranju klavirja in violine. Kar korajžno na oder.
U vsakem nastopu, še posebno pri prvem, imajo solisti nekoliko treme. Da pa zna na odru ohraniti mirne živce, nam je lani dokazala Klara Marinič, ko nam je sproščeno zapela. Prisluhnimo mladi pevki, ki jo letos spremljajo Pavel, Marjan in Karel Mehler. Je sicer v primorskem narečju, je pesem istega Mrakarja in Blaženja Mirej in spremljajo Marjan, Karel in Pavel Mehler. Ena pa za njim, prosim.
Tiho je nebo, vsakem prstu treba toplo. Vera mi bolje povo. In do tremirja dan, sobredali ome lepo, da pijem tja čez nebo. Zanje se vrata do, sobotu vrnite, doli večnosti sebe, sreča se sami vedno. Gotovo pa ima vse pod kontrolo nova instrumentalna skupina, ki jo sestavljajo Tomaž Klemenčič, Tonči Oblak in Andrej Jenardič. Želimo jim veliko uspeha.
si slatkega obeta. Mi ne bila videla vse vzeta, ne bil bi halil notranji igrača. Zvesto srce in delavno ročico za drugo, ki je
Hvala lepa. Od številnih nastopajočih na pevsko-glasbenih večerih si jih je kar nekaj izbralo glasbo za poklic. Na tem odru so začeli pot, ki jih je popeljala v svet. Tako se je zgodilo Bernardi Insko, ki se je odločila za solopetje in danes kot priznana pevka nastopa na svetovnih odrih. Dobar večer vsem mladim iz slovenskih organizacij SDO Svete, vsem mladim, ki ste prišli poslušati ta koncert in vsi tistim, ki ste ostali mladi v srcu. Najprej dobro pozdrav vsem tem, katerim drugače moram dati roke, ker smo v Buenos Airesu, najlepši pozdrav. Želim uspešen koncert danes. In ob vaši 40-letnici, ne moram verjeti, da je že 40 let, odkar sem stala na odru Slovenske hiše in pela z sestrama in tudi z bratom, spremljali kitare, pesmi, ki se jih danes spominjam. Čestitam za teh 40 let. Ko se spominjam na fotografije in jih gledam, smo imeli podobna krila in moda je bila čisto podobna, ki jo imate vi danes. To samo kot ena smešna pripomba. Moje prve odrske deske, na katerih sem stala, so bile tiste v Osnovškovem domu, v Ravsmehi in pa tiste v Slovenskih hiš. Koncerte, ki smo jih imeli, imamo v najlepšem spominu in so bile zame eno potrdilo, da mi je petje jezik srca. Čeprav sem potem naredila še ogromno let, da sem odkrila, da bo res petje glavni del mojega življenja. Torej, sem se naučila, da je to, kar rad srcem delaš, ogromno dela in ogromno ljubezni, da se temu posvetiš z vso voljo. Želim, da bi vsi pojete in igrate inštrument imeli s tem toliko veselja, kot ga imam jaz. Mislim, da je glasba zdravilo in tolažba, najboljše zdravilo in tolažba v težkih trenutkih življenja in najboljša spremljevalka tudi v dobrih trenutkih. Naj Bog spremlja vse to, kar vsak od vas dela, da se bo zgodilo to, kar tudi Sveto pismo piše, naj bo sledilka na mizi in ne pod mizo,
namnožimo te talente, ki nam jih je Bog dal. Veliko veselja, naj še uspe tudi Magdaleni Jermanovi, ki bo zdaj zelo zapela in kateri želim veliko uspeha v življenju. Adijo. When we lose our way
polemika glede rock glasbe. Ko začnejo v dvorani decibeli naraščati, bi marsikdo iz nje najraje pobegnil, drugi pa ob silovitnih akordih kar oživijo. Sicer pa skušamo na teh večerjih prav vsem ugoditi in doseči skladno sožitje med klasično in moderno glasbo. Za pravo prijateljsko počutje pa med igranjem poskrbijo člani vsem dobro poznane skupine Exaudi. Poslušajmo jih.
He's green, leather, narrow.
zapeli ali zaigrali na 500 glasbenih večerih. Na začetku so prevladovali slovenske skladbe, kasneje pa so gostovali tudi argentinski in drugi tuji avtori. Kar nekajkrat pa se je med mladimi zanetila iskra izvirnega ustvarjanja. Nastopajoči so publiko presenečali s svojimi izvirnimi skladbami, ki so bile v poročilih še posebno pohvaljene. V veselje nam je, da je zopet nad nami skupina, ki je celo že posnela zvoščenko. Da bi še o njih govorili, prepustimo oder skupini EQE.
pesem bo pač glasna pesem v spomin angleškega pevca v smislu Freddija Mercuryja, ki je umrl leta 1991 potom za mnogo všeč.
Wysoka prawda. Zaključna pesem, torej hvala lepa vsem. Danes sklep na programu Quales na Rock and Pop so naredili anketo, katera je najpomembnejša pesem v zgodovini rock and rolla. In na prvem mestu je bila izbrana sledeča, in sicer Lestev v nebesa skupine Led Zeppelin, Stairway to Heaven. Sign on the wall, but she wants to be sure, 'cause she knows sometimes
življenje v nas prekipeva in pride najbolje do izraza v pesmi, s katero izražamo samo boljša čustva. Hvaležni smo Bogu za glasbeno nadarjenost, za dober glas, za ljubezen do glasbe, ki nas na teh večerih že 40 let tesno povezuje. Še prav na poseben način, ko na pevsko-glasbenem večeru zadoni mladinska himna. Zapojmo jo vsi skupaj, kot takrat na prvem festivalu. Naj se vanjo zlijejo hotenja in dobro želje vseh, ki nam je ta pevsko-glasbeni večer prirasel k srcu. Zahvaljujemo Marku, Bernardi in Ivanu za tople besede in čestitke. Hvala Andreji Quadri Brula za sceno. Aleksu Šucu za luči in Veri Podržaj za pomoč pri povezavi. Hvala ti Alberto Muha za video, hvala ti Martin Rozina za grafično oblikovanje, hvala vsem nastopajočim in vsem nevidnim sodelavcem. Iskrena hvala naši publiki, ki nas zvesto spremlja in spodbuja. Ne pozabite voliti najboljšo točko večera na spletni strani Mladine. In še vsakoletni pozdrav ob slovesnosti na 41. pevsko-glasbenem večeru.
Thank you.